Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, lepo zdrav v novem letu, lepo zdrav v tokratni prvi letošnji tedenski izdaji. Upamo seveda, da ste lepo praznovali, da ste zdravi, da ste dobro zaštartali v novo leto. Naj bo to drugačno, boljše, lepše. Seveda pa v vsakem primeru v naši družbi. Tedenska izdaja danes pravljično preverja, kako je bilo v mesecu decembru v pravljičnem Celju, v pravljični deželi. Kmalo v našem studiu pozdravljamo našo gostjo. Če smo pravlično zaključili leto 2020, ga bomo pravlično tudi nadaljevali. Naj bo letos pravljica z bolj srečnim koncem. Kako pa je bilo srečno v letu 2020 in s koncem pravlične dežele, pa bo povedala Vladimira Skale, idejna vodja projekta, velikega projekta, pravličnega projekta. Kako si, Vladimira, najprej vse dobro v novem letu? Tudi jaz sem hotela zaklicati, naj bo srečno, pa zdravo, pa se mi zdi, da zelo pomembno je to pozitivno. Sploh se mi zdi, ta zadnji čas razmišljam o tem, kako pomembno je ta pozitivno, da gledaš dobre, pozitivne filme, da bereš dobre knjige, da srečuješ dobre ljudi. Se mi zdi, da to kar pomaga v tem času. Ja, tudi vam vse dobro, srečno. Lokalni mediji so izredno velikega pomena za razvoj družbe. Ne? Se mi zdi, da se to vedno bolj čuti in ve in zato vam hvala. Tako da smo dobro, mi smo zaključili zelo velik projekt, ki se v fazi izvaja kar 3 mesece na koncu, potem pa samega izvajalskega dela je bilo tokrat intenzivno 14 dni, ne, od 18. do 31. Ampak z vsemi pripravami, koordinacijami, pa res so v bistvu kar 3 mesece, oktober, november že zelo intenzivno, potem pa december pa čisto izvajalsko. Zdaj pa je čas, da v bistvu se potegne črta, pa se oceni, kaj je bilo dobro, kaj ne. V bistvu je bilo letos zelo zahtevno leto, ne, zaradi tega, ker so pač, je virus prisoten, epidemija je v prostoru, zahtevni varnostni ukrepi, vendar, če ti razvijaš blagovno znamko, pa ne samo blagovno znamko, idejo in se vračaš vedno v izhodišče te ideje, potem poskusiš najti tudi rešitev, ki je primerna za izvajanje. In se mi zdi, da smo letos res z Zavodom za kulturne prireditve in turizem, za ekipo, tehnično ekipo Mestne občine Celje, res dobro pripravljali, zastavili in je bilo mesto v prvem delu, ko se začne pravlično Celje, lepo, a ne, se pravi te pravlični kulisi, z lepimi presenečenji, ki jih je pripravil Zavi, to so ti mali škrati, bili smrek, pa potem te svetilke, lepo presenečenje, umestitev kočije, zopet na drugo mesto. Ne, Celje ne dela takšnega ekshibicionizma v teh svetilnih elementih, ampak nekaj pa, ker ne moreš biti Las Vegas, ne, pa ti tudi ni v interesu. In zelo, zelo lepe so bile letos te male smreke, ki jih je umestila mestna občina ter mestni marketing za. In se mi zdi, da morda s tem projektom se tudi kaže ta kultiviranost ljudi, se so se prej o tem pogovarjali, da imaš ti odnos do te opreme mesta. No? Se mi zdi, da Celjani imajo. A ne? Absolutno. In potem seveda ta prelom 18. ko smo začeli s pravlično deželo, vendar pred tem je prav, da rečem še eno zelo pomembno zadevo, mestna občina je, mi smo se 20 let v bistvu pogovarjali o tej zvočni kulisti, o zvočenja mesta. Ne? In, ambientalna. Ja, ne? Tako je, ambientalna. In ta ambientalna glasba naredi vzdušje, v resnici. Ker ko je bil dež, pa je slabo volja, pa greš malo čez mesto, vse ne veš, pa se ti pripelje tako všesa ena glasba, te malo spodbudi, ti malo spodbudi spomine, razmišljaš, kaj boš vse doma. Se mi zdi res eno tako. Lahkotnejši korak naredi, se mi zdi, po ulicah. Ja. Ne? Pa prijaznejši, malo se nasmiješ drug drugemu. Ne? Ker kaj pa so prazniki? Sej, december je najbolj mračen, temen mesec in se to so si že pogani zamislili, zakaj ga razsvetliti. A ne? In se mi zdi, da je bila ta kulisa res in glede na to, da si lahko šel nam samo na sprehod v mesto, se mi zdi, da je tudi ta sprehod za družine prinesel neke radosti. Ne? Celje je pa res edinstveno v tem povezovanju trgu in če se sprehodiš od enega kraja do drugega, ravno ne vem, za uro pa pol, 2 uri, koga srečaš, se malo pogovoriš na daljavo in da je to res lepo. In se mi zdi, da je letos zopet na svoj način bilo mesto res lepo, pravlično
in utrjevalo to svojo blagovno znamko pravljičnosti. Kljub temu, da niste mogli pripraviti, kot že toliko let do zdaj, res velikega druženja z ogromno obiskovalci, ko se je v Celju trlo ljudi, ne samo iz Celja, ampak bilo je že znano, da so prihajali iz celotne Slovenije, tudi z vlaki, odlična organizacija, čisto vsako leto boljša, kar je težko reči, ker že skoraj je bilo težko videti, da se lahko preseže to, kar ste naredili določeno leto. Vse pohvale vsem organizatorjem, ogromno ljudem, ki ste se s tem ukvarjali in ki ste že, kot si prej omenila, res že mesece prej razmišljali, načrtovali, organizirali. Ampak Vladimira, letos je bilo drugače, oziroma v lanskem letu. Pravlična dežela je sicer še vedno tisti pravlični duh vila po celjskih ulicah, pa vendarle tudi preko virtualnega sveta. Ne? Hitro ste se znašli. Ja, moram pa to reči, da to je bila pa ideja, ko smo reševali, kako in kaj direktorice Zavoda za kulturne prireditve in turizem, Milena Čeku-Pungartnik, ki je takoj rekla, bomo pa šli na virtualno, dajmo pa virtualno. Mi smo se v resnico, ker smo te čarobno-smesnih trgov pripravili, smo se malo ustrašili. Mm-hmm. Zakaj? Ker to je pomenilo res še en projekt, mislim, to je še projekt dodatno snemalne dni, ampak seveda smo pristopili, stvari so se ustrile in res zavod je pripravil svoje sprehode, pravlične sprehode, seveda je pa res, da je tu vzadaj odlična ekipa zavoda, ki je zaskrbila za snovo in pa Alen Pavšer, Al Media, producentka Mateja Zorko Pavšer, ki je seveda, Alen ima svoje standarde tako visoke in je res pripravil čudovite zapise. Ne, celo v zgodbe jih je opel tako, da je tekla neka nanizanka v nadaljevanjih in v tem je bil, mislim, je bil izjemen, še jaz sem rekla, ne mi nič govoriti, ne bom pogledala zvečera iz posnetek in me je res, mislim, me navdušil z tem defilejem, se pravi, prej se mi zdi ta Božiček, prižik luči, to pa je bila, mislim, prižik luči, to so bile pohvale iz cele Slovenije. Ja. To nihče ni mogel verjeti, da je res ukomponiran ta govor župana, zraven, mislim, to je bilo res izjemno, potem Miklavš tudi na govor, nekako bi lahko lepše, ne, na govori, to so 25 tisoč ogledov, takoj, ne. To je res velika zgodba, ki pa zahteva tudi zraven določeno odgovornost, mi pa tudi, ker smo pravlično akademijo izvajali virtualno, to pomeni, da povabimo mlade ljudi, da se prijavijo kot pravlični animatorji. To je velika zgodba, to je skoraj zgodba v zgodbi, ampak je zelo zanimivo, ker je interaktivno in vstopa v prostor in mladim ljudem, ki jih je zanima igra in animacija, imajo možnost sodelovanja in potem jih pripravi, to je pa gospa Marjana Kolenko, ravnateljica osnovne šole Lava, nam pri tem pomaga, razvija mu to zgodbo, zato da so mladi res pripravljeni in to je lepa izkušnja tu za celo življenje. Ravno včeraj sem dobila od Mojce Krajnc, ki je bila, mislim, da prva vaša sodelovka, tudi prva pravlična vila, takšno lepo voščilo za novo leto, mi je bilo kar toplo pri srcu, ponavadi tudi pride z otroki pogledati v pravlično deželo in smo takrat vsi nostalgični, ker začele so pa to tri pravlične vile in letos smo to zgodbo dali v pravlični kontekst in seveda v sklopu pravlične dežele spustili v virtualno omrežje. Kar je bila odlična ideja, kljub temu pa smo se lahko sprehodili po Celju, tudi Kočijo smo lahko srečali. Ja. Mi nismo nič napovedovali, nobenega druženja. Niti vabili, To je samo sprehod je bil skozi mesto. Res pa je, da smo naredili eno čudovito zadevo, za kar se zahvaljujem ekipi Radia Fantasy in Gregorju Bariču. Mi smo pripravili audio zvočno kuliso, to je bilo res genialno in smo v bistvu tudi pripravili plošček. Kaj to pomeni? Za od 17. do 19. so bile zvočne pravljice, pravlične dežele. In te je objela ta kulisa in ob 18. približno tam nekje se je samo peljala Kočija z Božičkom, gospod Božiček, potem kasneje pa z dedkom Mrazom čez mesto. In kdor je bil, je lahko pomahal nadaleč. In jaz mislim, da je bil to tak lep efekt presenečenja. Seveda ni bilo nobenega druženja, dotikanja z otroki, ampak če ti nekdo pomaha ali kaj lepega, si lahko zaželiš. In tudi starejši, mi smo se potem vedno pogovarjali ekipa, Božiček seveda ne, ker je šel naprej na dolgo pot, ne, ampak ostali smo se pa pogovarjali o tem, kakšen lep sprejem je bil. Ne, in se mi zdi, da je res mesto zopet presenetilo, malo pocrtljalo in v bistvu to pa je namen praznikov in sporočilnosti kot take. In se mi zdi,
izjemno. No, in seveda lepa je bila pa tudi kulisa, ker so snežaki stali v zboru in snežaki so delo celjskih osnovnih šol, zato se res zahvaljujem mentorjem in ravnateljem, ki to prepoznajo. Leto so jih čistili sami, ne, ker v bistvu so otrok ni bilo in ko so prišli, so res stali v zboru in jaz se vedno hecam, da po noči pojo, mislim, verjetno res pojejo in malo to potajo, tako da je mesto res pravlično. In potem so se otroci in družine slikali, pod veliko jelko je bila senena, družinica srnic, to pa Anita Zorko, mislim, da tudi že več kot desetletje naredi in zasnovo jaslic pri spodobo, pri farni cerkvi, tako da se lahko res po mestu sprehodiš. Letos je pa res velika zahvala tudi Holodeku, kjer smo mi postavili dve vili v izložbo. Ne, če si se sprehodil, pa si jih potem morda opazil, potem so šli ljudje nazaj in gledali, ali je res ali ne. In tudi v fotokotičku, tako da so malo zaobjele tudi sicer pravlično deželo in pravlično mesto. So nas po kotičkih čakali pravlični junaki, pravlično vzdušje, da smo lahko res to podoživeli. Tudi v takem čistem okolju imel pa se mi zdi kar veliko dela tudi Škratek Smetnjaček, ki je pa letos kaj prvič bil vaš sodelavec. Ne, lansko leto se je on prebudil, ravno na Božiča. Prinesla sem pa knjigico zraven, ker je v bistvu to res en velik poklon in spodbuda teh 20 let vsem čistilcem v mestu. Res, tako, rečem, so naši zavezniki in je bilo to neprecenljivo. Tudi njim v bistvu na nek način včas je bedel in je nastala knjigica Škrat Smetnjaček. Lansko leto smo ga mi obudili med vsemi škrati, škratovskimi brati, mi rečemo škratva v brat in zato se moram zahvaliti tudi Simbiju, ki so bili navdušeni na to idejo, mi bi interaktivno postavili tudi razstavo letos v Muzeju novejše zgodovine. To je v bistvu tudi preventivno za najmlajše, za triado, kako pomeniti imeti odnos do svojega mesta. In zato bomo v Muzeju novejše zgodovine postavili konec leta. Leto žal nismo mogli, čeprav smo se pripravili. Knjigica, tudi vidi. Je pa navihan, nabrit in seveda zelo lepo nadgradil je pa zgodbo absolutno Denis Polanec, ilustrator, ki sem ga opazovala v mladinskem centru, kjer ima svoje risarske, mislim, da kako leto. Ampak potem, ko je treba, se vse stvari zložijo, zelo dobro je delal v svoji risarski delavnici z mladimi. In kdaj sem ga čez ramo opazovala in sem ga nagovorila in v bistvu on je nadgradil tega škrata. Mislim, ko ga je narisal, je bil takšen, kot sem si kot želela. Kot ste si ga predstavljali vsi. Malo navihan, nabrit, pravlično, vse tako kot se želi in pozna, se pravi, v mesto je doma, v skritih kotičkih, morda ga srečate tudi vi tu in tam, se mi zdi. Ja, sem zdaj le ravno prebrala in vidim, da si zelo dobro ga poznaš. Ja, res je, res je. Kje lahko recimo tole knjigice, no, pa mi dobimo, da se spomnimo še na pravlično deželo tudi skozi leto? In kako to je turistični informativni center, ne, prodaja knjigico Muzej novejše zgodovine, to so v bistvu vse naši sodelavci in partneri, soustvarjalci in je seveda tudi tam v prodaji, tako za pocrtljada doma, tako. Pa tudi v bistvu to so vse neke ključne zgodbe, ki podpirajo temelj pravličnega dogajanja. Mi res na nek način probamo iti v to smer. Celje ima res ta potencial, da postane najbolj pravlično mesto. Ne? Se kaj pa je najbolj pravlično mesto? Pravlično mesto so ljudje, so pravlična sporočila in se mi zdi, da imamo res to možnost z leta v leto, drobec po drobec se pomikamo in seveda ljudje tudi so vedno bolj prijazni in znajo biti del tega. Ne nazadnje tudi gostinska, trgovinska ponudba, urejenost izložb in prepoznavajo, da je lahko to tudi njihova dodana vrednost, kar pa je bistvo. Pa prepoznajo, prepoznavajo, mislim, skozi leto če dalje bolj se Čeprav je recimo, če rečemo 20 let, je res veliko. Ne? Pa koliko časa rabiš, zato se pa tudi trudimo in velja velika zahvala ekipi mestne občine Celje, te tehnični Jure od Svirk, potem tudi vodja oddelka za družbene dejavnosti, tudi Polona od Svirk, pa za okolje in prostor Dušan Slapnik, ki so v bistvu malo tudi skrbniki, ne, da razumejo, zakaj gre, ker najbolj enostavno je reči ne, ali pa biti grd. Ne. Veliko teže je pa prepoznati, pa podpreti. Zdaj pa seveda mi to delamo res z majhnimi sredstvi v primerjavi z drugimi in je v bistvu to velika odgovornost. Ne, vsakega. Si morda kdo niti ne predstavlja, koliko dejanskega truda je vloženega v to. No. Ja, to težko je, razen tisti, ki sami tudi producirajo in se ukvarjajo z dogodki, vedo, da je to res veliko dela. Tako, absolutno. Vladimira, potem pa je prišlo od 18. decembra, smo torej lahko spremljali vse dogodke ob nedeljah, tudi preko naše televizije, smo se sprehajali,
virtualno po celju, v pravličnem. Kako pa je potem bilo s silvestrovanjem? Vsako leto je celje znano potem, da so naši otroci edini prvi vstopili v novo leto ob 12. Ne? Ja. Letos to ni bilo mogoče tako, kot smo bili navajeni. Ja, samo v pravlični deželi, ne? Seveda tudi vedno pripravljamo kaj pravličnega. In mi smo že prej se dogovorili, da bomo točno v povdne se bo zapeljala kočija čez mesto, se pravi malo pred povdnevom in točno v povdne. In to je bilo res lepo in gospodu Jožetu to Polovce se moram zahvaliti, ki sicer skrbi balone pripelje v mesto in tudi tokrat, tako da so jih vile prinesle in smo točno v povdne res na bitje zvona spustili balone na upravlični deželi. Se pravi, kočija se peljala, prišel je dedek Mraz, ne, tako šeci za ovinka in presenetil in pravlične vile, ki pa seveda pravlične vile so te, ki ustvarjajo pravlično podobo mesta z vsemi škrati in snežaki. In to je bilo res lepo in tudi doživeto. Zdi se mi, da je najlepše od vsega tega, da tudi ti mladi ljudje, ki so del, se pravi letos virtualno, ena na ena, pravlične dežele, res živijo ta pravlični utrip. Ne? In to je morda pa največji kapital, če tako mi pogledamo zdaj čez desetletja, ker to pomeni pripadnost do mesta, spoštovanje do ljudi, do ustvarjalnosti. Moraš poznati tudi nekaj delovni navad, moraš imeti odnos, se pravi do sporočila, pa ne samo pravlične dežele, celotnega mesta. Potem so ustvarjalce, tako da je res izjemno in to so mladi od letos 10 let naprej, ne, smo imeli malo vilo in je bila izjemna, izvrstna, ne, tako da, ja, zelo velika ekipa in če dovoliš, na tem mestu bi se rada jim zahvalila, ne, se mi zdi to neprecenljivo, ker v bistvu je treba res veliko dogovora, včasih rečem, moram tukaj trucati ali pa kaj prositi in ti si potem zapolneš, jaz smo prav ob strani vodim eno tako, en zapis ljudi, ki so, seveda enim je takoj, brez problema, so prijazni, pomagajo, ne, koga moraš pa zelo, zelo prositi, kdo ti tudi malo ponagajate, takrat zelo zaboli, seveda, če si ti srčen in iskren, te zaboli, a ne, ampak vedno se potem stvari postavijo na mesto in čez čas bi se rada res zahvalila izjemnim ljudem, ki nam pri tem pomagajo, ekipi Zavoda za kulturne prireditve in turizem, ki se mi zdi, da smo letos res nadgradili zgodbo, stopili skupaj, bile so res drugačne razmere, prilagodili vse, kar tako, kot je bilo potrebno varnostnim ukrepom, a ne, in ne nazadnje, seveda, Marijani Kolenko, gospe Marijani Kolenko, ki je izjemna, mislim, tudi sogovornica, ko rešetamo ideje, iščemo, kaj je prav in kaj ne in prav ona je letos rekla, moramo, to nikakor moramo najti eno rešitev. To se mi zdi izjemno, da, ne, da imaš takšne sogovornike, ko se lahko pogovarjaš, Viki Ašič, ki v bistvu skrbi za zvočno kuliso, potem ta oddelek za okolje in prostor, ki je v bistvu podprl in nadgradil zvočno kuliso, ki je zelo pomembna. Ne. Tisti, ki se ne ukvarja s tem, ne ve, ampak vzdušje in ambient pa je kar zelo, zelo pomemben. Ne. Tako da ja, in tudi infrastruktura, pa prav je, da rečeva ekipa elektrosignala, to je, prav so letos izjemno ukrasili mesto, ker moraš, jaz se vedno gledam, ne, tega gospoda, ki krasi jelke, ne, se mislim, kakšna odgovornost se vam sploh zaveda, ko pol luči zagorijo, ne sme biti nobenih napak, ne, in res ni nobenih napak in so v bistvu izjemni. In ekipa na čelu z Igorjem Željom se res zelo potrudi, nam se zgodi, seveda v mesec zgodi so recimo pravlična vrata, niso gorela ali pa napis polovica in to je za obiskovalca mesta moteče, ne, se pravi, kaj, to je ekipa, ki je to v nedeljo, ne, recimo se je zgodilo uredi, in moraš rešiti, ker se začne kulisa pa ob 17. uri je popolna, ne, do 20. ure, tako da res, in to lahko seveda res delajo tisti ljudje, ki mi vseeno so pripadno, se potrudijo, razumejo in jih tudi potem zelo ceniš. In tako, ko smo rekli in audio in video, izjemni ustvarjalci in potem nastane neka zgodba in tudi potem, ko se pogovarjaš naprej, vsakdo za svojo danes, to se mi zdi pa res izjemno, svojo kvaliteto se potrudi in naredi maksimalno in še česi in s takimi ljudmi se lahko potem tudi pogovarjaš, nadgrajuje stvari in ti oni prinesajo tudi rešitve in vidiš kako, kaj, na kakšen način. Ne nazadnje od čistilnice, kjer skrbijo za čiščenje kostumov, kar je res smo zelo občutljivi, na to pa se to nobed ne vidi in jih je potrebno razlikati in majo je potreba, da je volumen do garderobe, kjer jo imamo. Mislim,
Ogromno stvari je, ki se more zložiti, ne, v zgodbo. Vsakič smo pravlično deželo spremljali tudi z našimi kamerami in ko smo se pogovarjali z ostalimi izvajalci, moram povedati, da so izjemno pohvalili tudi pravlično vilo, tisto, ki je zaslužna za vse to in ki jo imamo danes v studiu. Tako da, Vladimira, tudi v imenu vseh ostalih, ki si jih zdaj pohvalila, veš, ti moram kar povedati, da te pa, zelo pohvalijo. Ja. Zelo pohvalijo, eno gonilno silo, čeprav se to ne sliši tako pravlično, ampak veš, da je to res ena takšna. Zdi se mi, da je v bistvu, mislim, da gre kar za en tak tim, ki je pomemben, pa je prav, da pa ti nekaj povem, kar je pa res prav, da rečem, v bistvu na začetku Aleksa Gajše, Krajnc, Barbara, Bošnjak, ne, to so, Aleksa je bila sploh tako velika, ko je podprla to idejo vodja kabineta, ne, župana, je bila izjemna, je, v bistvu je podprla, je znala slišati je vizijo, potem Barbara Bošnjak, zdaj gospa Milena Čeko-Pungartnik. Moram pa dati eno veliko zahvalo, kar se morda niti ne ve, ne, ampak je veliko, da je ta projekt 20 let, se moram jaz zahvaliti na nek način županu, a ne, ker v bistvu je on slišal, rečemo je, da je tudi ta projekt tega prepoznal njegovega je. Časa, ja, ja, in v bistvu ni nikoli v bistvu nagajal ali pa rekel ne, ampak je podprl idejo, jo slišal in je videl, mislim, da je videl, da je to res velika priložnost in gotovo blagovna znamka pravličnega celja je izjemna. Ki ste jo znali tako, dobro izkoristiti. In to, da recimo tudi zgodba, vse smo ravno rekli Milošu Rovšniku, kako veliko zgodbo smo zgradili z slovenskimi železnicami, to ni denarja, da bi ti to recimo lahko kupil. Ko so pravlični vlaki vozili v celje. Ne? Tudi samo letos ne zaradi ukrepov. Pa smo vse pripravljali, mi smo mislili 7 jih pripeljati samo na vikende, ampak v bistvu ne moreš ti pozivati, vabiti in zato smo potem se omaknili, bomo pa z ekipo gotovo to nadgradili. Ne, se pravi. Letos je bilo drugače, dobro ste znali izpeljati, kljub temu torej pravličnost, pripeljati v Celje, kjer je tudi doma v decembru, zdaj to dokazujete že 20 let. Naslednje leto pa so že, verjetno, oziroma že letos, pa so že plani, ne, potem za decembra, verjamem, da zdaj že kar malo razmišljate, kako bo. Res je, tako se, takrat, ko izvajaš projekt, je projekt zelo zahteven, ampak takrat ga ti poznaš, da v bistvu, kje so problemi ali pa kje so priložnosti in rasti in takrat lahko govoriš o njem, ker ga potem za nekaj časa moraš odmakniti, ker je tako zahtevno in te tako vzame tudi fizično, to je zelo zahtevno. Izčrpa je. Tako cel dan si v pogonu, približno do 20-30 zvečer, pa še mene so veliko krat videli, ko sem šla še potem srnice, recimo so se podrljali, so se otroci z njimi igrali, pa sem jih šla postaviti, ker se mi zdi, da je ta pogled v veduto pravlične dežele res lep in moraš biti skrbnik nje. Mora biti vedno popoln. In tako že letos pišemo, je pa odvisno glede na ukrepe, a ne, na celotno zdravstveno stanje v državi. Res pa je, da ljudje bomo mogli ven, da ljudje je prav, da imamo male radosti, ki nam bogatijo srce in družinam, ker se mi zdi, da kar veliko družin je prišlo sam na sproh, na sprehod, pa so se pogovarjali, pa so se potem fotografirali, pa so malo prisluhnili. Staršem je bilo to v pomoč, ne, ker je le prihajal Božiček, pa potem Dedek Mraz in to so stvari, ki ne spodbujajo nekih materialnih dobrin, ampak v bistvu eno srčnost, prijaznost, spoštovanje, medsebojni odnos, eno toplino, celo eno kreativnost v posamezniku, ne, ker imaš moč besede, je ta, ki je morda najmočnejša. Ja. No in letos, oziroma v lanskem letu, je pravlična dežela vsekakor nas spet spomnila, kako pravlično je lahko brez kakšnih posebnih materialnih želja previsokih, ko že človek skoraj da ne ve, kje so meje. Res je, to je bilo pa v bistvu osnovno sporočilo in se mi zdi, da je to vse ostalo se da odmaknati in se lahko vsakdo najde in najde nekaj lepega. Vse stvari, lepe stvari so skrite v malih stvarih, ki jih ne moreš v bistvu kupiti, ne? In to je največja radost in zagotovilo za neko osebno zadovoljstvo in se mi zdi, da se tudi celoten svet, narava obrača v to smer, da bojo to prvine, ki nas bodo odlikovale. Absolutno. Vladimira, hvala lepa tebi, celotni ekipi za še eno pravlično deželo. Spet jo pričakujemo kmalu, čas hitro teče, je relativen, kot smo prej povedali, ampak naj nam hitro prinese boljše, lepše, čarobne stvari. Saška, ker si pa ti podarjam škrata smetnjačka, da te bo malo razveselil, tu in tam požgečkal, malo nagradil, se malo nasmejita, ne, male pravlične zgodbe oblikujejo življenje. Vse dobro. Male radosti, hvala lepa tudi tebi. Ja. Srečno. C.
Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. Borza nepremičnin, nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Posredujemo pri prodaji vaše nepremičnine in ponujamo možnost odkupa. Sestavimo pogodbo za vse upise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujemo in še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikaciji tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Iz našega studija pa zdaj še na en sprehod tudi skozi pravlično Celje, kjer lahko po ulicah srečamo tudi prostore podjetja Kapitol. To je znano celjsko družinsko podjetje, ki ga poznamo že skoraj 30 let. Kako so se letos pridružili eni največjih nepremičninskih svetovnih agencij, poglejmo v reportaži. Dobrodošli. Danes agencija Kapitol odpiramo prvi in edini nepremičninski center Keller Williams v Savinjski regiji. Kako ste? Virtualno druženje je za nas nekaj čisto novega. Lepo bi vas bilo videti v živo, a enostavno potrebno se je prilagoditi, zato smo svoje poslovanje digitalizirali tudi mi. A vseeno nepremičnine za nas niso le posel, so nekaj čisto osebnega. In naj tako tudi ostane. In še na koncu, nepremičnine so še vedno ena izmed najbolj varnih investicij, kljub kratkotrajnim razmeram na trgu. Povsem varni smo, zato pridite. Tukaj smo za vas, virtualno, digitalno ali preko telefona. Hvala vam, da ste z nami in hvala, da smo mi lahko z vami. Blagovno znamko Kapitol nepremičnine sem ustanovil 24 let nazaj. Do danes sem sodeloval pri več tisoč nepremičninskih transakcijah, kupil in obnovil za trg več kot 100 nepremičnin, zgradil 10 hiš in en večstanovanjski objekt. Vsa skupna vrednost teh nepremičnin presega 100 milijonov evrov. Vse te številke so povezane s številko 1. Verjetno ni naključje, da si prizadevam,
da bi nas stranke prepoznale kot svojo prvo izbiro. Ko opazujem svetovno dogajanje v nepremičninski industriji, se osredotočam na to, da bi tudi mi napredovali in ne obstali ali celo nazadovali. V Sloveniji nisem našel zares delujočih orodij, dokler se nisem srečal s prijateljem, ki mi je predstavil Keller Williams. Danes posel predajam mlajši generaciji, a moja želja je ista, da Capitol ostane najbolj prepoznavno lokalno nepremičninsko podjetje v Celju. Podjetje, ki je vredno zaupanja. Zato revolucionarno dvigujemo kakovost in uvajamo inovativno tehnologijo. Pridružili smo se Keller Williams, največji nepremičninski družbi na svetu. Na svetovnem trgu je prisotna 37 let, danes v 50 državah. Močno nas podpirajo z inovativno, napredno, digitalno tehnologijo, novimi znanji, usposabljanjem na področju nepremičnin ter z vsakodnevno motivacijo, da počnemo nove stvari, boljše, bolj uspešno, da rastemo. Zase in za naše stranke. A še vedno smo takšni, svoji, kot nas poznate. Poslujemo neodvisno in povsem samostojno. Plus, by popular demand, we are bringing back the scripted bond with Jason Abrams in our incredible Megascript campaign. All the agents. Well, mission accomplished. There we go. You've invested in marketing, video, tech, you name it, we had to get KWU. Zaradi kulture, sistema prepričanj in vrednot, zaradi vsebine in podpore z novimi znanji, namreč vsak teden imamo možnost aktivne udeležbe na usposabljanjih, zaradi medagencijske delitve izkušenj, povezovanja z mnogimi nepremičninskimi posredniki, ki so pridruženi v KV, si izmenjujemo priporočila za stranke po vsej Sloveniji in celem svetu. Zaradi usmerjenosti v najboljšo možno storitev za stranko, ki bistveno presega naš dosedanji pristop, zaradi boljšega planiranja časa, tako zasebno kot tudi poslovno, in ker želimo izstopiti iz povprečja in resnično postati številka ena. Tudi včasih, ko se trg spreminja in vsi doživljamo neko novo realnost, smo mi povsem optimistični. Namreč digitalna podpora in nova znanja nam sedaj to omogočajo. We're excited and let's begin the day. Keller Williams je po 37 letih osnovno načelo še vedno isto. Najprej ljudje. Bolj kot razvijamo svoje ljudi, toliko bolj oni razvijajo svoje podjetje. Tukaj delujemo po sistemu vrednot in prepričanj. In zaradi tega nismo samo boljši nepremičninski posredniki, pač pa tudi boljši ljudje. Vse se začne pri nas samih, predvsem pa vsaka najboljša sprememba. Zmaga za obe strani ali pa ni dogovora. Integriteta naredi pravo stvar. Stranke vedno na prvem mestu. Zavezanost vsem, kar počnemo. Komunikacija najprej poskuša razumeti. Kreativnost ideje pred rezultati. Timsko delo skupaj zmoremo več. Zaupanje, ki se začne z iskrenostjo. Pravičnost, priložnost za vse. Uspeh, rezultati pridejo z ljudmi. Zakaj smo se odločili pripeljati Keller Williams v Slovenijo? Keller Williams smo pripeljali v Slovenijo, ker verjamemo, da potrebujejo nepremičninski agenti in lastniki nepremičninskih agencij vrhunski trening in znanje iz celega sveta. To Keller Williams ravno nudi, da lahko nepremičninski agentje in agencije dosegajo maksimalne rezultate za vrhunsko zadovoljstvo svojih strank. Kaj vidimo kot največjo dodano vrednost družinskega podjetja Capitol? Pri pridružitvi Keller Williamsov vidimo v tem, da bodo dobili
jasne sisteme, modele in vrhunsko tehnologijo, ki jim bo omogočala zgraditi podjetje, ki ga je vredno voditi in zapuščine, ki jih je vredno zapustiti. To je tudi naše poslanstvo. Vsak dan se nam pridružujejo vedno nove agencije in agentje po celi Sloveniji. Tukaj pa ravno stojimo pred prvim nepremičninskim centrom, tako da želim ekipi Capitol iz Celja uspešen razvoj in se veselim nadaljnih skupnih uspehov. Srečno novo leto! Še ostajamo v središču Celja. Zdaj gremo na upravno enoto Celje. Tudi tokrat je z nami načelnik Damjan Vrečko. Na kaj odgovarja v današnji oddaji? Prisluhnimo. Kdaj je mogoče vzpostaviti služnost za javno korist? Služnost v javni korist je urejena v določbah zakona o urejanju prostora. V členu 211 konkretno, kjer je določeno, da se lastninska pravica na nepremičnini lahko omeji za gradnjo objektov in omrežij gospodarske javne infrastrukture ali njihovo nemoteno delovanje, pa tudi za gradnjo omrežij in objektov druge javne infrastrukture, na primer telekomunikacijske. Kdaj se plača odškodnina za spremembo namembnosti kmetijskega zemljišča in kolikšna je njena višina? Investitor, ki vloži vlogo za izdajo dovoljenja za gradnjo objekta, torej gradbeno dovoljenje, katerega tlorisna površina ali del tlorisne površine leži na kmetijskem zemljišču in ima zemljiška parcela boniteto zemljišča več kot 50, mora plačati odškodnino zaradi spremembe namembnosti kmetijskega zemljišča. Zakon o spremembah in dopolnitvah zakona o kmetijskih zemljiščih spreminja način obračunavanja odškodnin. V spremenjenem 3.g členu je navedeno, da mora investitor, ki vloži vlogo za izdajo dovoljenja za gradnjo objekta, katerega tlorisna površina ali del tlorisne površine leži na kmetijskem zemljišču in ima zemljiška parcela boniteto zemljišča več kot 50, plačati odškodnino zaradi spremembe namembnosti kmetijskega zemljišča. Za tlorisno površino se šteje tlorisna velikost stavbe na stiku z zemljiščem. Odškodnina zaradi spremembe namembnosti se izračuna po naslednji enačbi. Odškodnina zaradi spremembe namembnosti predstavlja oziroma je tlorisna površina kmetijske rabe krat A, pri čemer se faktor A določi glede na boniteto zemljišča, na kateri leži tloris objekta in ki se vodi v zemljiškem katastru. Če tloris objekta leži na parcelah različnih bonitet, se za vsak del tlorisa kmetijske rabe upošteva pripadajoča boniteta. Če tloris objekta leži na parceli, ki ima poleg bonitete večje od 50, tudi boniteto nič, se za izračun odškodnine zaradi spremembe namembnosti upošteva boniteta večja od 50. Kdaj, v katerih primerih in za kolikšno ceno je mogoče legalizirati stanovanjski objekt? V 5. poglavju gradbenega zakona je obravnavana legalizacija izvedenih gradenj pred uveljavitvijo tega zakona. Nelegalen objekt je po gradbenem zakonu objekt, ki se gradi ali je zgrajen brez pravnomočnega gradbenega dovoljenja. Legalizirati ga je mogožno na več načinov, predvsem odvisno od letnice izgradnje. Legalizacijo nelegalnega objekta določa 114. člen gradbenega zakonika. V tem primeru gre za tako imenovano klasično legalizacijo. Zahteva za legalizacijo vsebuje podatke o vlagatelju zahteve, dokazilo o obstoju gradnje in podatke o gradnji, ki je predmet zahteve, kot je parcelna številka, katastrska občina in hišna številka, če je določena, dokaz o lastninske ali drugi stvarni pravici na nepremičnini, mnenja pristojnih mnenjedajalcev in dokumentacijo za legalizacijo, ki je izdelana v skladu s 115. členom gradbenega zakona. V postopku upravni organ najprej izda odločbo o odmeri nadomestila za degradacijo in uzurpacijo, plačilo katere je pogoj za nadaljevanje postopka. Zahtevi za legalizacijo se vodi, če izpolnjuje pogoje 116. člena gradbenega zakona, torej da je objekt skladen z veljavnimi predpisi,
Dokumentacijo za legalizacijo je podpisal pooblaščeni arhitekt ali inženir in podpisal izjavo, da so izpolnjene bistvene zahteve, pridobljena so mnenja pristojnih mnenjedajalcev, plačan je komunalni prispevek, izkazana je pravica graditi, stavba je evidentirana v katastru stavb, zagotovljena je minimalna komunalna oskrba objekta. In smo prišli do konca naše tokratne oddaje. Teden hitro mine, zato bomo spet kmalu z vami, vabljeni torej v našo družbo prihodnjo sredo. Nasvidenje in srečno.